Več kot 13 milijonov ljudi po celotni Južni Afriki je lačnih, saj primankuje hrane. Po podatkih Združenih narodov naj bi se zaradi suše število lačnih ust še dodatno povečalo. Žive je prišlo zelo pozno, zato nismo predelali popolnoma nič. Ostali smo brez hrane in moramo kupovati koruzo. Krizo je zaostrila suša, ki jo je povzročil vremenski pojav El Niño in je prizadela številne južnoafriške države. Vlada je ocenila, da bo letos lačnih 2,7 milijona ljudi, čeprav bi lahko bila realna številka višja. Ja, ko ta vlačo kvadi šiva, ma fundeta kalima, kolima kvatika ita, dugo kuti. Poskusno sem pridelal strna žita in res mi je odleglo, ker jih je rešilo zgodnje deževje. Trenutno imam zagotovljeno vsaj eno vedro strnih žit. Glede na to, da mi je uspelo že v prvem poskusu, mi je dalo misliti, da je tukajšnja regija primerna za pridelavo strnih žit. El Niño običajno traja od 9 do 12 mesecev in povzroča ekstremne vremenske razmere, kot so dolgotrajna suša, tropski cikloni in gozdni požari. Če bosta ta dva jezova dokončana, sem skoraj da prepričan, da bomo prišli do dolgotrajne rešitve za province Harare, Mesh Central in Rohingya. Mislim v smislu proizvodne hrane, pa tudi oskrbe s hrano in vodo. El Niño je povezan z dvigom temperatur po vsem svetu. Globalno temperaturo pa običajno v največji meri zviša v letu po svojem nastanku. Tradicionalno smo kupovali organsko koruzo iz Zambije. Zdaj je Zambija nima. Tudi Malavi nima drugega izvornega trga. Zdaj vsi kupujemo GSO koruzo iz Južne Afrike. Dvig temperature zemeljskega površja je lani skoraj presegel kritično mejo 1,5 stopinje Celzija. V Evropi je bilo preteklo leto drugo najtoplejše v zgodovini. Za 0,17 stopinje Celzija toplejše je bilo zgolj leto 2020.